imel pokal Funaki, dva od treh pa bi morala prehiteti Funakija in na srečo Peterke so prav vsi trije skakalci preskočili Funakija. Japonci so se takrat res izkazali s fairplayem, saj niso taktizirali in skrbeli za to, da bi njihov reprezentančni kolega na koncu osvojil veliki kristalni globus. Te prestižne lovorike še do danes nima noben skakalec dežele vzhajajočega sonca.